Še enkrat zelo pozdravljeni. Danes je zadnji dan počitniških aktivnosti in na nek način se s tem tudi zaključuje letošnje poletje. Jaz verjamem, da je za vami cel kup zabavnih, zanimivih doživetij. Nekaj, česar se boste spominjali še nekaj časa. A imam prav? Ja. Po čem pa si boste mogoče zapomnili to poletje? Na tretji osnovni šoli v Celju, mislim, da že četrto leto zapored, organiziramo prostočasne dejavnosti za učence tujce. In sicer ponavadi jih izvedemo v dveh terminih. Takoj po koncu šole, konec junija, začetku julija, pa potem v drugem terminu konec avgusta. Povabimo jih na različnejše delavnice, izvajamo kuharske, gibalne, ustvarjalne, literarne, in na ta način jih zelo pritegnemo in vsako leto se odzove kar nekaj učencev. Torej, tukaj imate podatke, ki so razkropljeni okrog in so pomešani. Vaša naloga bo, da boste prišli in boste s flomastrom oblekli, ne vem, ta podatek je napisan tukaj. Ja? Pri znanju slovenščine jim te delavnice zagotovo pomagajo. Sicer se ne učimo, vedno samo znotraj šole, sicer tudi imamo v učilnici delavnice, pa v telovadnici, na igrišču, gremo pa tudi izven šole in na ta način se lahko preizkusijo v vsakdanjih situacijah preko doživeti in na ta način lahko potem pilijo svoje znanje slovenščine. In glede na to, da živimo v mestu, mislim, da je pametno izkoristiti, da se seznanijo z mestom, v katerem živijo, da si pogledamo kulturne znamenitosti in druge stvari. Bili smo na primer v mestnem parku, na bližnjem hribu, v knjižnici, v muzejih. Ogromna stvari je, ki gremo pogledati in ki jih tudi učenci potem radi pogledajo. Okay. No, zdaj pa probi čim bolj umirjeno, ne? Pač male, manjše premike, pa bo, ok? Odločili smo se, da bomo učence odpeljali v Tehnopark. To je povsem nova stvar v Celju. Tudi še učenci niso bili nikoli tam. In si bomo lahko pogledali, mislim, da najbolj atraktivno stvar, ki jo ponujejo, to so virtualna očala. Z virtualnimi očali bodo lahko učenci v bistvu stopili tja, kamor se mogoče drugače ne bi upali in jaz verjamem, da bodo si pač to vtisnili za vedno v spomin. Za prostočasne aktivnosti sem se odločila, zatega, ker je že bilo res doma že dolg čas. Ker nisem imel s kom delati. Šolo sem malo pogrešala. Zaradi tega, ker se mi je zdelo lepo preživeti z Antin pred počitnicami s prijatelji. Med počitnicami sem šla v Velenje, kjer sem se pa z mojo sestrično združila in smo se zabavali. Gledal sem televizijo, šel sem ven pa vozil kolo. Z družino sem šla v Ljubljano za en dan. Ponoči sem gledala zvezde. Poletje se mi zdi, da je zelo lep in prijeten čas, še posebej za otroke, ker se lahko takrat sprostijo, zaživijo, so skupaj s prijatelji. Kljub temu pa ne ponuja toliko zabave kot nekoč. Mislim, da se otroci danes malo manj družijo in ključna stvar, ki jo vedno pogrešajo, so prijatelji. Tako da prostočasne aktivnosti v času počitnic ponujajo eno možnost, da se usmerjeno njihov čas preživi malo drugače, ne samo s prijatelji, ampak da tudi izkoristimo čas, da pridobijo kakšne nove veščine, nova znanja, se malo pripravijo na šolo. V bistvu se pa, kolikor imamo izkušnje, zelo zabavajo in so zelo veseli.